Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vlada Roberta Goloba še ni popolna, je pa že polnoštevilna, vi pa spremljate najbolj politično korektno vdajo slovenskih televizij. Znana ljubiteljica živali, predsednica državnega zbora, magistra Urška Klakočar Zupančič, ima očitno rada tudi velike čvrste tiče. Da ne bo pomote, govorimo o živali, ki ima peruti, kljun in je pokrita s perjem, kot denimo Nandu Nande, sicer tudi naš znanec iz Faktorja na fotografijah. Pravijo, da isti tiči skupaj letajo. No, v konkretnem primeru se zdi, da tu nihče ne leta nikamor. Sedaj pa se lotimo 91. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, vklopi razum, ne tiskaj oziroma tiskaj račun. Zakaj je ponovno obvezno izdati račun? Ponovno uvajamo obveznost izdajanja računov, ki je eno od ključnih orodij obvladovanja sive ekonomije in zavarovanja pravic kupcev, predvsem nadzor nad vsebino računa in reklamacije. Ko je to mogoče, naj se računi izdajajo in zročajo v digitalni obliki. Torej, kljub temu, da se tudi mi zavedamo, da so poenostavitve na tem področju nujne ali potrebne, se je ta sistem izkazal, da preveč odpira možnosti sivi ekonomiji. Po manj kot letu dni bodo morali trgovci, gostinci in podjetniki strankam znova izročati račune v papirni ali digitalni obliki. Razlog za to naj bi bil porast sive ekonomije. Na Ministrstvu za finance naj bi namreč po naših informacijah opozili, da je število izdanih računov v panogah, kjer je bolj razširjeno gotovinsko plačevanje, upadlo. Zakaj je po manj kot enem letu potrebno spet izdati račun, nam bosta povedala naš posebni gost, magister Ivan Simič, bivši direktor finančne uprave in naš stalni komentator Tino Mamić. Ivan, Tino, dobrodošla v Faktorju. Pozdravljen. Ivan, ti si bil predsednik sveta za debirokratizacijo prejšnje vlade. Ne? Naredili ste kar nekaj predlogov za debirokratizacijo, ampak eden tistih, ki se nam je navadnim ljudem najbolj, ko bi rekel, zapisal v spomin ali pa smo ga najbolj opazili, je bila ta rešitev, da ni več potrebno izdati računa ne, v papirni obliki, če stranka tega izrecno ne zahteva. Zdaj vlada to spreminja po manj kot enem letu, pa me najprej zanima, Ivan, zakaj ste se vi takrat odločili za ta predlog in zakaj misliš, da ga je prejšnja vlada sprejela? Torej, zato, da se računi ne tiskajo, torej računi se izdajajo, so v sistemu, smo se odločili zaradi tega, torej jaz sem bil takrat predsednik strateškega sveta za debirokratizacijo, ker enostavno dajmo nekaj debirokratizirati, dajmo nekaj poenostaviti. Izhajali smo tudi iz tega, da Finančna uprava Republike Slovenije ima digitalni nadzor, pomeni lahko preko računalnika, celo preko mobilnih telefonov spremlja, kateri gostinski račun izdaja račune in kateri ne izdaja račune. Torej ni nobene potrebe, da se hodi okrog in preverja, ampak se lahko delaš iz pisarne. To je bil eden od razlogov, normalno, občasno lahko greš še okrog. Drugi razlog je bil, da tudi to, ker če pogledamo, skoraj 90% zavezancev pusti račune, tiste, ki se natisnejo v blagajni, če pogledate Mercator, Tuš, kjer kamorkoli greste. Yeah. Naslednja varianta je bila ta, da se je tudi razvila že neka zavest pri zavezancih, da vkolikor menijo, da jim nekdo ni izdal v sistemu računa, da ga lahko zahtevajo. To meni vsi ti razgovori, ki jih se berem ali poslušam, da nekdo ne izdaja računa. Jaz v vseh tem času, kamorkoli sem šel, sem zmeraj dobil račun tudi letos in tako naprej, da nekdo bo rekel, da me poznajo, ampak veliko, na velikih, bom rekel, teh lokalih so tudi mladi fanti, pa mlade punce, ki me ne poznajo in kljub temu se izdaja račun tudi za en evro. In tisto, kar bi še poudaril, torej jaz v celem letu, ko je veljalo, bom rekel, ta nova ureditev, da ni treba tiskati računov, sem naletel samo na en lokal, kjer so me vprašali, če želim, da mi izdajo račun. V vseh drugih lokalih, res pa da hodim zelo malo po lokalih, ampak v vseh trgovinah so račune natisnili, pa si ga vzel, če si ga hotel, kajti ta prehod, jaz sem vedel takrat, ko smo se odločili za ta način, da bo to nekaj časa trajal ta prehod, sploh pri velikih sistemih. To, kar pravijo, da so pa nekateri prihodki padli in so jih primerjali z letom 2019, je za mene to neprimerljivo.
Povedal bom en primer, torej leto 2019 je bilo uspešno pred korona leto, leto 2022 je po koroni leto. To je glih tako, kot da bi svetovnemu rekorderju, ki je leta 2019 osvojil medaljo in se je leta 2020 zlomil nogo in je okreval več kot eno leto, zahtevaš leta 2022, da teče na isti način, kot je tekel leta 2019. Tudi podatki, ki smo jih dobili lani, ko sem jih zahteval, takrat, ki je bilo uvedeno, da ni treba več tiskati račune, je res, da je bila začetna pozicija nižje število izdanih računov, kot je bilo v letu 2019, če primerjamo februar, ampak normalno sta bile vmes dve korona leti, ampak potem pa, če spremljaš podatke, v letu 2022 se je vsakega meseca se je število izdanih računov povečevalo in je šlo iz 60 milijonov v februarju na 80 milijonov v avgustu. Tino, a si ti v tem slabem letu kot potrošnik, ki je opazil to novo rešitev na lastni koži, da tako rečem, ne, da pač ni potrebno natisniti računa? Ja, veliko krat so me vprašali, če rabim račun ali ne, veliko krat tudi ne, ne. Ampak jaz ponavadi ne jemljem računov, ne, posebej za take bagatelne zneske, se mi zdi brez veze. Ja. Tudi sicer rad plačujem z gotovino, ne, sem mogoče malo nenavaden potrošnik, ampak To je, sumljiv, si že sumljiv za finančno upravo. To je poseg v mojo svobodo, ne? To, da, mi, da mi država nalaga, da moram jaz vzeti račun. Ne? Ker račun je stvar, račun se izda zaradi pobiranja davka. Uh-huh. In davk plača gostinc, ga ne plačam jaz. Torej, misliš to stvar v tem smislu, da te lahko kaznujejo, če ga ja, ne vzameš? Ne? Recimo, ja, ne? Ja. Jaz pač nekaj plačam in grem. In to, kako bo država pobirala davk, to ni moja stvar. Ne? To je stvar gostinca in stvar države. Torej, država ne obremenjuj ljudi, ki s tem nimajo nič. Ne? To je problem naše države, da je preveč zbirokratizirana in da hoče vse poskrbeti za nas. Ne? Morali bi pa iti ravno v obratni smeri. Ne? Manj države. Torej, tam, kjer je država nepotrebna, zakaj bi plačevali za neke dodatne stroške? Ne? Yeah. Tako da, to sem, mene je ta poteza Goloba zelo razjezila, ne? Ravno zaradi tega posega v svobodo, v mojo svobodo. Ja. Zdaj, jezen sem pa tudi zaradi tega, ker je vlada v bistvu dela v nasprotju s tem, kar sama razglaša. Mhm. In sicer najprej zaradi svobode. Ne? Oni govorijo o svoboščinah in to je recimo moja svoboščina potrošnika, ki so oni kršili. Druga stvar, govorijo o digitalizaciji, ne? In pol pa uvedejo papirnate račune. Ne? Torej, grejo v popolno nasprotju s samim sabo. In tretja stvar, ki je pa mogoče še bolj, oziroma najpomembnejša v nekem smislu, ne, zaradi prihodnosti, na katero se tako radi sklicujejo, in to je ekologija. Ne? Če gremo v zeleno prihodnost in če moramo zato prepovedati davke, oziroma prepovedati avtomobile na bencin, zdaj bomo pa na novo tiskali račune, ki jih ne potrebujemo in bomo potem metali proč. Ne? In to stranka, ki ima v svojem imenu prvotnem zeleno, ne? In ki stalno govorijo o zelenem. Ja, veš kaj, Tino, mogoče pa predsednik vlade nima prijateljo sam pri teh, ki uvažajo avtomobile na elektriko oziroma polnilnice, ne? Mogoče ima tudi pri teh, ki recimo delajo papir, kaj pa vemo. Ampak zdaj, Ivan, a nas je država rekrutirala, ne, zdaj spet ponovno, tako kot prav Tino, da naj mi zdaj tudi skrbimo za to, da bo tist pač, ki nam nekaj zaračuna, izdal tudi račun v papirnati obliki, ker ga moramo hraniti pri izstopu iz lokala in tako naprej, če ne smo lahko kaznovani. Medtem, ko smo se zdaj glih dobro navadili pač v slabem letu, da nam tega ni treba. Mislim, prvo, če gremo, če se še vrnemo nazaj, torej ta, bom rekel, sprememba zakona, ki smo takrat vedeli, da ni treba tiskati računov, to ni pomenilo, da morajo vsi nehati tiskati račune. Torej, še zmeraj lahko vsi tiskajo račune in jaz sem pri sprejemu zakonov pač zagovornik neke svobode, ljudem daš na izbiro, da vzamejo, kaj želijo in tudi razmišljal sem potem še naprej, kaj se da vse narediti. Gled, ti lahko v današnjem sistemu, v digitalizaciji, ti lahko uvedeš na vseh tistih zavezanci, ki izdajo račune, uvedeš neke alarme. Ne vem, ni izdal računa eno uro, ni izdal računa dve uri, poglej, kaj se dogaja. Mislim, mi smo tako nekako
navajeni, da se vse nekaj dela na roke, da se ne uvaja digitalizacija, da ne izkoristimo to, kar nam zadeva omogoča. Imamo umetno inteligenco, ki dela ne vem kaj. Mi se poukvarjamo s tem, da bomo hodili okrog preverjati, je nekdo vzel računa, ga ni vzel, a je prišel z njim ven, namesto da bi v samem informacijskem sistemu ugradil neke alarme, ki bi ti povedala, je nekdo izdal v petih urah en račun, ga ni in greš gledat samo njega. Tako da jaz to potezo bolje razumem kot iskanje razloga, če ne bi bilo nekih davčnih prihodkov, ampak celo lansko leto so bili prihodki iz meseca v mesec višji, tudi ob tistem zmanjšanem številu računov, ki je bil, jaz pravim, predvsem zaradi korone, ne pa zaradi tega, ker bi nekdo hotel tiskati manj računov, kajti tudi januarja, ko je še veljalo, da se morajo računi tiskati, je januarja 2022 je bilo manj izdanih računov, kot je bilo tudi, bom rekel, leta 2019, tako da to je primerjava, ki se sploh ne more ponirati, kot sem prej povedal za športnikom. In enostavno so se odločili za neko varianto, ampak tudi, ko jaz vidim, pričakuješ, da bo vedno več bolj digitalno, vedno manje, tudi tiste digitalne bone so ukinjali, torej vse skup se nekam ustavlja v tem enem, zdaj bo kmalu bo eno leto od volitev, torej jaz nisem videl, da bi se zgodilo karkoli modernega, karkoli, da bi se posodobilo, vrtimo se v krog, ampak jaz sem se enostavno sklopil se s tem, pa če ne obremenjujem, če bodo tiskali račune, bodo tiskali, če ne bodo, ne bodo. Ampak je škoda, da ne znamo razmišljati naprej, kajti ne bi bili edina država, ki bi to uvedli, torej imajo tudi druge države, tudi v drugih državah je podobno in mi se dejansko ukvarjamo, torej veliki sistemi, velike trgovine so tiskale in tudi izdajajo račune, torej računi so v sistemu, tudi če gledamo podjetnike, torej podjetnik vsak ima neko pozitivno nulo, ne? Pomeni, on ima toliko in toliko prihodkov in prihodke mora imeti in tako naprej. Danes sem poslušal potem, da se je cvetličarjem so se zmanjšali prihodki in da so izdali manj računov, oziroma na tistini manj računov, pa izdali karkoli že, kjer podatke uporabljajo, ampak jaz, kakor vem, se ukvarjamo že nekaj let, zadnje dve leti sploh agresivno, s podbujanjem, da se ne kupujejo sveče, katere so prodali cvetličarje. Torej, jaz ne vem, koliko sveče. In se hvalimo, koliko manj sveče je bilo prodanih in tako naprej, a se to ne bo poznalo pri njih. Poleg tega mnogi gostinci enostavno zapirajo gostinske lokale, ker enostavno ne morejo, ne najdejo delovne sile in tako naprej. Tako da tukaj je, jaz pravim, vsaka vlada, ki je na oblasti, pač počne, kaj želi. Državljani moramo to spoštovati, kajti to je bila državljanska volja in jaz bomo, mislim, tako ne bo napredka. No. Bomo spoštovali še naprej, ampak zdaj si bomo vzeli krajši premor, tako da ne namo iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj je potrebno ponovno izdajati račune v tiskani oziroma digitalni obliki. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naš posebni gost, bivši direktor finančne uprave in vodilni davčni svetovalec magister Ivan Simič ter naš stalni komentator Tino Mamić. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj je vlada Roberta Goloba uvedla ponovno obvezo tiskanja računov. Torej, Tino, treba je spet tiskati račune, ne? Ni potrebno, je pa treba. Zdaj, kot si že ti omenil v prvem delu oddaje, ne? Vlada Roberta Goloba je začela mandat z visokoletečimi izjavami v smislu, da zdaj je pa konec diktature, zdaj bo pa spet zavladala svoboda, skratka bomo vse spone, ne, ki so nas tiščale tisto dobro leto, ko je bil pač na oblasti Janez Janša, bomo zdaj nekako odvrgli in nas čaka svetla prihodnost. Zdaj vidimo, v praksi je to težje narediti, kot pa reč, ne? Zakaj ti misliš, recimo, da so se ravno zdaj, ko jim že itak, vsaj sodeč po javnomnenjskih anketah, podpora pada, navajeni smo, ne, da vsaki vladi tam po enem letu najkasneje začne podpora padati, ampak te vladi podpora hitro pada, kakor je bila previsoka, zdaj hitro pada. So tudi neki objektivni verjetno razlogi za to, ampak se zdi, ne, da s takimi potezami, kot je ta, o kateri se danes pogovarjamo, bo ta javnomnenjska podpora še manjša, še nižja.
Zakaj misliš, da vlada to zdaj počne? Ali jim je vseeno, ali se počutijo tako močne, da pač se okoli tega jih ne skrbi, ali pa je res, ne, kar pravijo, da zaznavajo nek porast sive ekonomije in je pač to zdaj nujno narediti? No, neke posebej briljantne intelektualne vrednosti te vlade ni opaziti, ne, tako da bi gotovo te stvari niso bile ravno premišljene. Se mi pa zdi, da gre v ozadju za razmišljanje v glavah, v njihovih glavah, in sicer oni prvič hočejo vse nadzirati, vse kontrolirati. Ne? Država mora gledati in bedeti nad vsem. In pri takem razmišljanju prije do čistunstva, do puritanstva. Ne? In potem v tem čistunstvu, ko greš pravičništvo, ko greš s tem naprej, moraš potem dejansko meriti, tako kot piše v Svetem pismu, ko je rekel Kristus s tem farizejem, rekel, vi bi radi dajali dave kot peteršilčka, medtem ko druge pa kradete. Ne? In nekaj podobnega se danes dogaja, ko oni v tej maniri čistunstva hočejo nadzirati vsak cent, ki gre v neki gostilni, kjer se nekaj popije. Ne, jaz mislim, da je to v ozadju in sploh ne gledajo na to, kaj jim to prinese in da to dejansko ljudi razjezi. Po drugi strani pa tudi ne glede na to, kaj vlada naredi, so mediji tisti, ki te odločitve vlade pozdravijo večinoma in zato ni tiste prave reakcije, ki bi sicer morala biti. Ivan, zdaj, če greva, mogoče, če gremo, no, po korakih, zdaj, koliko je sploh še, ti si bil še nedolgo nazaj direktor finančne uprave, koliko je sploh še tega gotovinskega poslovanja, da tako rečem, vemo, ne? Veliko se plačuje s plačilnimi karticami, posebej zdaj v času pač epidemije, pa še kasneje, ne, so celo spodbujali vsi, da se plačuje z pač plačilnimi karticami. Koliko je v bistvu sploh še gotovinskega poslovanja? Lahko rečemo, koliko je v obsegu, recimo, ali pa procentualno, vsaj čez prst. Torej, težko bo rekel, koliko je obsegu, ampak dejstvo, da ljudje vedno več plačujejo negotovinsko, to pomeni s karticami, kar pomeni, da je še dodatni razlog, da je ta odločitev, da se ponovno vede tiskanje računov, bila nepotrebna zaradi tega, ker koliko ljudje pač plačujejo s karticami. Tudi dvigi gotovine v bankah niso več možni, tako kot so bili včasih. Banke poročajo uradu za preprečevanje pranja denarja, sploh če gre za večje dvige ali pač ponavljajoče dvige. Tako da ta gotovina se zmanjšuje, res da se ne bo mogla v celoti ukiniti, kajte nekateri bodo še zmeraj plačevali z gotovino, ampak negotovinsko plačevanje je, bom rekel, dosti bolj, če rečemo tako, komod, ne rabiš iskati drobiža, ne rabiš ničesar in namesto, da bi spodbujali to zadevo, to je spet spodbujali, ne govorim o tem, da nekoga prisiliš, da plačuje negotovinsko, ampak spodbujaš, pokažeš prednosti negotovinskega plačevanja in tako naprej. In imaš potem prostovoljno negotovinsko plačevanje, imaš prostovoljno, ali bom natisnil račun ali pa ne, in uvajaš neko svobodo med zavezanci in med državljani, da ti to ni nekaj, ne pa da zdaj danes spet čakaš, da te bo kdo čakal pred trgovino, da boš tistih 40 evrov plačal in tako naprej. Glej, jaz enostavno sem bolj zagovornik čim manj zakonodaje, čim več svobode in razvijanje neke zavesti pri zavezancih, zakaj je določena stvar, zakaj je neka določena stvar potrebna in tako naprej. Tako da, zato pravim še zmer, da me ne bo nihče prepričal, da je zaradi tiskanja se pa zmanjšali, da je manj natisnenih računov. Torej, nihče ne govori, govori se o tem, da se je povečala siva ekonomija, nihče ne pove številke, kajti prihodki so višji, kot so bili predhodno leto. Tudi, ko greš gledati, da je v manjšem številu izdanih računov, jaz pravim, da zaradi korone, kajti čez nekaj let, mogoče čez dve leti bomo prišli na nivo leta 2019, so bili prihodki iz teh istih računov višji, kot so bili prej, ker je bilo več računov. Pomeni, nobeno teh kriterijev, razen tega, da se govori, da ne bi se pač zmanjšali prihodki v določenih, bom rekel, branžah, oziroma v dejavnostih storitvenih, ampak te dejavnosti so nepomembne. Te dejavnosti ne pomenijo, bom rekel, v celem proračunu popolnoma nič. In tudi, ko smo imeli na finančni upravi, pa to vem tudi iz drugih držav, ko ti pridejo na obisk iz, bom rekel, Svetovne banke ali pa iz OECD-a, ne, priporočajo, ne ukvarjajte se z malimi, ne izgubljajte energijo in, bom rekel, svoje kadrovske
kapacitete na majhnih davčnih zaveznicih, kajti na njih izgubite preveč, ampak se ukvarjate z velikimi. Na velikih boste pobrali dosti več davka, najdlje boste večje napake, kot je pa tisti račun. In kaj mi imamo na koncu, da nekoga kaznujejo za to, da ni izdal račun z eno karo, ker to se vidi tukaj, sem ga ujel. Na drugi strani pa lahko otekajo neki denarji ven, pa se s tem noben ne zna ukvarjati niti nič. To pravim, da to je bolj populistično za zavezance. In še enkrat povem, jaz v tem času, v tem enemu letu, nisem doživel nikjer, da mi ne bi natisnili računa, torej ga dajo razen v enem lokalu, ki me je vprašal, če ga želim. In zato da vidim, enostavno ni razloga. Razlog je edini to, ukinili bomo to, kar je uvedla Janševa vlada ali pa recimo, kar je predlagal Simič, drugega nobenega razloga tukaj ne vidim, kajti tudi ta reforma, ki je bila narejena davčna, je bila v glavno, jaz pravim, kontra reforma tistemu, kar smo mi naredili lani spomlad. In normalno za vsako reformo moraš imeti znanje in sposobnosti in to, kar sem jaz tudi povedal, kar so napovedovali, bom rekel, z velikim pompom, kaj bodo vse spremenili na davčnem področju. Jaz sem jim povedal že januarja, da tega letos ne bodo mogli narediti, kajti časovno se ne izide in kot smo slišali pred par dnevi, je zdaj nova reforma 1.1.2025. Ja, kar je pa še zmerom hitreje kot pa recimo nova strategija digitalizacije, za katero pač ministrica za digitalno preobrazbo rabi 17 mesecev, da je zaključi. Ne? Ampak, digitalizacije ni narejeno ničesar, mogoče, ker bi jaz opazal, da je kje narejeno. Ja, ja, zato, ker še nimamo strategije, ravno sem ti povedal, da rabi strategije, ti če 17 mesecev. Ljuš, ti če prevzameš neko funkcijo, za katero si dozorel, katero obvladaš, začneš takoj delati. Ja. Ne rabim strategije. Jaz če vem, kaj je treba narediti, potem to naredim. Jaz, ko sem prišel na FURS, sem prvi dan vedel, kaj bom naredil. Ne rabim jaz zdaj razmišljati 18 mesecev, kaj bom naredil, pa kaj bom uvedel in po 18 mesecih bom rekel, veste kaj, to se pa ne da. Hvala lepo. Ministrica se je lotila stvari na drugem koncu. Najprej je morala zamenjati stranko, da je sploh lahko postala ministrica, potem pa je preselila sedež ministrstva v kraj, kjer prebiva. Tako da tudi to je nekaj. Ne? Zdaj pa verjetno pride na vrsto digitalizacija po 17 mesecih. Ampak, ne, sam da raščistimo, Ivan, se pravi, itak vsa plačila, ki so s karticami, so zabeležena. Se pravi, tukaj ne more prijeti do goljofanja, ker pač so te podatki znani. Ne? Se pravi, govorimo samo o tistem delu gotovinskega plačevanja. Poleg tega pa, Ljuš, to kaj stradim, FURS lahko iz pisarne, iz računalnika, z mobilnega telefona spremlja, kdo izdaja račune in kdo ne izdaja račune. Preko davčnih blagajn, misliš, ne? Seveda, preko davčnih blagajn. Ti vidiš, a je nekdo od 6 zjutraj do 8 izdal račun in koliko računov je izdal. In ne vem, če jaz vidim, da nekdo 2 uri ni izdal račun, ga lahko pokličem, ni treba, da grem k njemu, pa tam lovim nekoga. Ja. Ampak namesto, da bi šla zadeva v to, da bi to počel, ne vem, nek sistem, da bi ne vem, sistem ugotovil, da nekdo 2 uri ni izdal račun, da bi sistem sam preko telefona poklical zavezance, rekel, poslušajte, izdajajte račune. Mislim, malo hecno, ampak vse to se da narediti. Ja, to smo navajeni, ne? Ker skoraj še, ko primeš telefon v roke, te tista umetna inteligenca vpraša, kaj bi rad. Se pravi, Tino, koga zdaj lovimo? Tu v bistvu neke kurje tatove lovimo, ne? Ker če zdaj pogledamo realno, kje se plačuje zgotovina, ne vem, v taksiju, pa na tržnici, ne? Se pravi, tukaj očitno je zdaj ta hud porast sive ekonomije, ki ga vlada želi zajeziti. Ja, in na gasilskih veselicah lahko da bi radi pri gasilcih pogledali, če so mogoče gasilci utajili kaj davka in kupili kakšno črpalko več, ne? Ja, gasilci so zdaj sploh na slabem glasu pri vladi. Se maščujejo za demonstracije. Meni se zdaj zanimivo to, da jaz sicer ne poznam, zdaj, da bi prav lahko trdil, da v nobeni drugi državi na tem planetu tega ni. Ne? Ker na Severni Koreji nisem bil, tako da ne vem zdaj, kako je tam, ampak kar poznam državo, jaz se ne spomnim tazga primera, da bi bil kupec kaznovan, če ne bi vzel računa. Ne? Da bi kjerkoli videl tako veliko zeleno nalepko, da vzomi račun, torej najprej ti rečejo, da si neumen, če ne vzameš računa, ne? Pol te pa še grozijo, da moraš vzeti. Ne? Ja. To je posmeh, torej delajo se norca iz državljanov, ker nas imajo za bebave, ne? Za neumne. In to je slaba podpotnica za to vlado, da se na tak način obnaša do državljanov, kot da smo najbolj neumni. Ne? In tukaj država, tu če se vrnem na tisto, kar sem na začetku govoril, ne? Da bi morali gledati za to, da gremo v smeri manj države, je državljani smo dovolj pametni, da lahko za določene stvari sami poskrbimo.
Ne, tudi za plačevanje davkov, tudi za to, kam in kako bomo porabljali denar. Ni treba, da nam to država odreja in država razmišlja, kaj je pametno za nas. Ne? In to je, v nekem smislu je to posmehovanje oziroma delanje norca iz državljanov. Ivan, a davčni prihodki res toliko upadajo? Ne? Zdaj vidimo, tu je kar nek trend. Ne? Se pravi, vlada je... Davčni prihodki so narasli, torej lansko leto je bilo za cirka 1,2 ali 3 milijarde več kot eno leto prej. Prihodki niso upadli, prihodki so rekordni bili. In veš, mene boli to, da se mi bolj ukvarjamo, več pišemo, več razpravljamo o tem, da ni izdal nekdo račun, kot da ugotovimo, da se je na neki trasi ceste ali pa železnice podražila investicija za 100 ali pa 200 milijonov. Če greva še gledati takole, finančni inšpektori, to so podatki, ki jih vidite v finančnem poročilu Fursa, v enem letu, odvisno kakšno je leto, odmerijo tam okrog 100 milijonov, 120 milijonov z odločbami v celem letu. Od tega je plačan ga mogoče polovica ali pa še manj. To pomeni, a na drugi strani pa lahko na nekem odseku ceste ali pa ne vem, na nekem odseku železnice ali pa predora, pa se poveča investicija od tiste, ki je bila razpisana za 100, 200 ali pa 300 milijonov ali pa še več. Se pravi, tukaj se ne zgodi nič, torej ni nobenega takega razburjanja, kot je pri tistem računu, ki je pa res nepomembno. Če te prav razumem, davčnih utaj se odkrije za 100 milijonov evrov približno, praviš. Torej, tisto, kar upravijo finančni inšpektori pregledov, je teh izdanih odločb, toliko. Ne? Potem pa moramo še nekaj vedeti, koliko je bilo napačnih odločb. Jaz, če pogledam samo osebni davčni pregledi, koliko je bilo, bom rekel, potem, ko je padlo na ustavnem sodišču, koliko je bilo vrnjeno. Samo enemu je bilo vrnjeno čez 1,3 milijona zamudnih obresti, ne? Kar je bilo tudi v časopisih. Ne? Potem smo zadnjič slišali, da je nekomu bilo odmerjeno 7 milijonov, pa je zadeva potem padla, pa ni bilo nič in tako naprej. Ne? Potem smo imeli tudi ti lastni poslovni deleži, ker je bilo ne vem koliko odmerjen, je potem tudi sodišče odločilo, da ni bilo v redu. To pomeni, tukaj je dosti večja izguba, kot mogoče v tistih neizdanih, kako pravijo, neizdanih računih in tako naprej. Tako da, mene samo moti, mislim, moti, vse se ne mora s tem ukvarjati, ampak da se tako izpostavlja, da se je povečala siva ekonomija, na drugi strani pa nihče ne reče, da izgubimo več davčnih prihodkov zaradi tega, ker so ali napačne odločbe izdane, ali pa zato, ker ne znamo nadzirati porabo, to pomeni, ker se pa res včasih troši nekontrolirano in se porabi preveč denarja, tudi recimo ta ministrstva, ki imamo zdaj 3 ministrstva več, nihče mi ne bo rekel, da to stane manj, namesto, da bi jih zmanjšali, pa tudi bom rekel, zdaj se ta povečanja plač, ki so potrebna, normalna, ampak je treba spet iskati neke razumne limite in jaz nenehno govorim, ukvarjamo se s porabo, tudi s prihodki, ampak dajmo se več usmerjati s porabo, kajti najlažje je reči, toliko rabimo, zdaj bomo pa to pobrali, če pa tega ne moramo pobrati, bomo pa rekli, da so krivi zavezanci. Po drugi strani sem pa zadnjič prebral, to podatek je tudi meni znan, mislim, da je bila izjava generalnega direktorja finančne uprave, da davčni zavezanci v Sloveniji, mislim, o 25-27% prostovoljno plačajo davko. Ja, kar je zavidljiva številka, verjetno. Ne? To je podatek, ki je in je zavidljiva številka, pomeni, da slovenski davčni zavezanci plačujejo prostovoljno davke, plačujejo dobro davke in mi potem se ukvarjamo s tistimi 3-4% in iz tega delamo, bom rekel, bez problem. Ampak jaz malo priznam, jaz sem zdaj rahlo zbegan. Zdaj, če davčni prihodki rastejo, če je vlada itak zaustavila oziroma celo obrnila kurs pri davčni reformi prejšnje vlade, če napoveduje zdaj še dodatne davke, zakaj vse to rabimo? Ok, vemo, imamo rekorden proračun 16 milijard, ne, to je res zelo veliko denarja, ampak ob vsem tem, kar slišimo, zakaj je potrebno še tukaj pač na tiskanih računih iskati neke dodatne vire? Gotovo, da je razlog tudi to, da ta vlada, tako kot je Ivan prepovedal, hoče na vsak način vse ukiniti, kar je prejšnja vlada naredila. Ne? Tudi recimo, če bi prejšnja vlada izkopala recimo jezero Blejsko in naredila otok gor, bi ga ta zasula. Ne? Zato, ker ni važno, kaj narediš, važno je pač, da se to ukine. Tudi recimo, če pogledamo avtocestna policija, ne, ki se je ukinili. Ne? Čeprav so s tem zmanjšali varnost, in tudi zmanjšali dotok denarja v proračun, ne? Ker je ne pobirajo več denarja od prekrškov, ne? Ki bi ga lahko. Ali pa recimo prehitevanje tovornjakov na avtocestah, ne? Ki so ga tudi. To gre dejansko za neko maščevanje, ampak maščujejo se nad kom, ne? Maščujejo se državljanom, ne? Namesto nam.
Ker tudi, recimo, če razmišljaš tudi logično, ne, kot davkoplačevalc, pač vsak se čuti, da je treba plačati davek. Ne? Ja. Zdaj, sicer eden bo rekel, da je davka, da je pravičen davek 5%, drugi bo rekel, da je 25%, ne, to je stvar debate. Ampak vendarle, če imamo mi DDV 22%, je to skušnjava, da utajiš davek veliko večja kot nekje drugje, ker je 15% DDV. Mm-hmm. In dajmo se spomeni, da smo leta 2013 je bila gospodarska kriza in zato se je DDV povečal iz 20 na 22, ja, oziroma z 8,5 na 9,5. In to so rekli, da je začasen ukrep za čas krize. Ja, za čas našega življenja. Ja, pa zdaj ta kriza iz 2013 je že trikrat se končala, ne, so prišle že nove krize, ampak ta davek ga še vedno plačujemo. In to ga plačujemo najbolj mi, ki hodimo v trgovino ali pa tako. Ne. In zakaj nas imajo za norca, da v bistvu rečejo začasno? To je, mislim, da je Bratuškova, ne, torej leva vlada, Bratuškova je še vedno v vladi, ne, torej ne držijo svojo besedo. Ne. Ker če bi bili tudi recimo zaradi logike, če imaš ti DDV 20%, ga hitro zračunaš in kupec in prodajalec. Uh-huh. Ne? 22 je že problematično in že prihaja do tiste četrtine, kar težko plačaš. Ne? In recimo, ko pogledamo na Hrvaškem, ker imajo še višjega, ne? Imajo 25%, ampak tam pa siva ekonomija zelo cveti, ravno zaradi tega. Ne? Demo še bolj, demo DDV na 25%, bo še več sive ekonomije. Ne? Ivan, zdaj, če 95-97% davčnih zavezancev prostovoljno plača davke, koliko je tu še sploh rezerve po tvoje pri prihodkih v proračun, razen da se recimo pač davčno breme zvišuje? Ne, gledam, poleg tega, da se davčno breme zvišuje, mi moramo biti stimulativni za tuje vlagatelje, za nove davčne zavezance, ki bi prišli v Slovenijo in tako bomo dobili še dodatne prihodke. Mi pa imamo dejansko kontrasmer, torej da zavezanci grejo iz Slovenije. In zdaj, če se sem dotaknem tega, kar je govoril Tino o tem DDV-ju, torej DDV iz 20 na 22 je bil moj predlog in še zmeraj sem na njemu, torej če se pogleda poročilo fiskalnega sveta iz leta 2011, ker sem že takrat predlagal dvig iz 20 na 21, ampak sem na drugi strani predlagal zmanjšanje dohodnine, torej pri fizičnih osebah, pomeni, s čim bi kompenziral višji DDV in glede na izračune, ki sem jih takrat delal, torej prav gotovo za nekimi korekcijami, da plačaš manjšo dohodnino, da biš večji dohodek, je to več kot pa tisti dodatni DDV, ki ga plačaš. Med podjetji DDV nima nobenega efekta, ki se poračunava. In zaradi tega pač DDV prinese največ v proračun in najhitreje. S tem pa tudi pol razbremeniš davčne zavezance, tako da jaz upam, da bo ta zadeva tako ostala, kaj ti zmanjšanje, to tudi, kar so vsi ugotovili, zmanjšanje DDV-ja bi pomenil prevelik izpad, dosti večji izpad, kot pa če bi zmanjšal obremenitev za dohodnino. In zaradi tega jaz upam, da bo tako ostalo. Verjamem, da nekdo gleda, ampak gledajte, tudi če bi se DDV danes zmanjšal, nobeden trgovec ne bi zmanjšal svoje cene, ampak bi cene ostale identične, kajti tudi ko smo šli gledati, tudi če bi se DDV, bom rekel, tisti nižji zmanjšal, se ne bi cene zmanjšali. Tako da, kako sem vedel, jaz sem že od leta 2011 zagovornik, da je stopnja DDV-ja 22, to se je tudi pol zgodilo, leto 2013 mislim, da je bila Bratuškova. Zadeva se je pol stabilizirala, danes imamo na področju DDV-ja dosti visoke prihodke in je še zmeraj pravim, tisti, ki smo tukaj, davčni zavezanci, mi smo premalo, da bi lahko sfinancirali te proračune, ki jih pripravljajo in zato rabimo nove davčne zavezance, ampak s tako zakonodajo, kot jo imamo, ne bomo dobili novih davčnih zavezancev, kajti vsi bodo šli nekam drugam. Torej, zelo postaja stimulativna, kljub temu, da ima visoki DDV Hrvaška, kjer je tudi zmanjšali obremenitev tako davčnih zavezancev, torej fizičnih oseb kot pravnih oseb. In jaz sem imel pred kratkim klic enega slovenskega davčnega rezidenta, ki me je klical in je rekel, veš kaj, boš mi lahko uložiš za izpisi slovenskega davčnega rezidentstva, ne? Ker delam na Hrvaškem, sem ga vprašal, zakaj mi je povedal zaradi tega, ker so mi na Hrvaškem zvišali plačo. In vkoliko bom moral še v bodoče zvišano plačo prijaviti v Sloveniji je dosti večja progresija, bom moral plačati, bom rekel, večjo dohodnino in sva se odločila soprogo, da se enostavno preseliva na Hrvaško in bo pač živela na Hrvaški in bo plačala pač manj dohodnine. To je pa en tak banalen primer, imamo še več tudi drugih primerov, kjer enostavno zavezanci tako razmišljajo. Kaj ti gledajte zavezanci, da so levi ali desni,
ali srednje, oni bodo gledali predvsem sebe in bodo šli tam, kjer bo za njih bolj ugodno. Absolutno. Tino, zdaj, glede na pač nova pravila, ki bodo stopila v veljavo, boš ti zdaj pač vzel račun, boš vsakič zahteval, da ti natisnejo račun? Ne, zahteval ne bom nikoli in tudi jemal, mogoče, da ga bom, ampak dostkrat ga ne jemljem, ne? Zato ker imam, res, to je, delajo se, mislim, kot da bi bil, ne vem, pol pismen, jaz sem recimo bolj hinavski bil od tebe. Jaz sem ga vzel, pa sem ga potem takoj vrgal v koš pri izhodu iz lokala oziroma trgovine. Ja, no, meni se zdi poniževalno, se mi zdi, da zahtevajo od mene, da jaz nekaj naredim, kar je moja svoboda. Ne? In to, zato je me tudi to zabolelo, ker imajo ta vladna stranka ima v besedi svoboda, govorijo o liberalizmu, ne, se nimajo za levičare, se imajo za liberalce, ne, dejansko pa delajo praktično policijsko državo. Ne. Zdaj bo, ko bi rekel, veliki brat bi moral zdaj vse to nadzorovati in gledati skozi kamere, da bo videl, ali bo Tino Mamić vzel račun in ali je tisti gostinc plačal 15 centov davka pri kavi, ki jo je spil Tino Mamić. To so take otročarija in škoda energije. Ne. Yeah. Posebej pa, ne vem, papirja. Ne. Tolk govorimo o ekologiji. In... Pri čemer vsi vemo, da ti taktino hodiš na kavo v Trst, tako da je pol vseeno. No. Za slovenske davčne prihodke vseeno. Vzameš bistveno več jo spijem doma. Ne. Ampak ne. Dejansko, ko pogledaš, recimo v Italiji imajo že, kljub temu, da so zelo zbirokratizirana država, ampak imajo take stvari veliko bolj praktično urejene. Zdaj spomnim, recimo, ko sem hodil službeno v Italijo in sem si kupil časopis, nisem mogel doma dobiti povračila za ta časopis, ki sem ga kupil recimo službeno, zato ker za časopise oni ne izdajajo računa. Zdaj ne vem, če je še tako, pred leti je bilo tako, ko smo časopise še kupovali za službo. In račun je bil časopis. Ne? Na časopisu je cena in to je to. Ne? In to so take praktične stvari, ki pri nas žal ne grejo in je z vsako vlado očitno slabše. Ivan, pri koncu vdaje smo, jaz malo pogrešam, se mi zdi tle, da bi finančna uprava komunicirala to spremembo oziroma tudi razloge za to spremembo. Ti si bil direktor finančne uprave, tudi ti to pogrešaš? Ne, jaz tega ne bom komentiral, vsak generalni direktor finančne uprave ima svoj pristop. Jaz sem imel pač pristop, da sem bil odprt do davčnih zavezancev, tudi zmeraj na razpolago in tukaj jaz nisem imel nobenih težav, včasih se pa tudi bolj šumaken, pa nač komunicira. Torej, jaz pravim, da je to odvisno vsakega posameznika, ki vodi finančno upravo, na kakšen način bo izbral, kako bo komuniciral. Jaz sem pred leti tudi povedal, ko so uvajali določeno davčno zakonodajo, jaz sem to imenoval, da so izvedli slabi davčni marketing. Pomeni, ti moraš vsaki zadevi, ki jo sprejmeš, če je neugodna za zavezance ali pa če je nerazumljiva, jo moraš predstaviti in iti. Jaz vem, ko sem bil v Srbiji direktor in ko smo uvajali tisti en obrazec in ko smo uvajali digitalizacijo, kar je bilo dejansko iz kamene dobe, cela tri elektronsko, jaz sem hodil po celi Srbiji in sem pripričeval zavezance in računovodje, zakaj je to dober in tako naprej. To nam časih tukaj primankuje in zaradi tega sem tudi pričakoval, da zdaj, ki bodo delali davčno reformo, da bodo angažirali, bom rekel, cel sklop ljudi, ki bo na tem delal. In da bodo tudi pol to predstavili javnosti in tako naprej, ampak vidimo, da zdaj smo že marca. O tem se nič ne govori. Torej, svoboda je, ampak svoboda ni za vse. Magister Ivan Simić, Tino Mamić.